Še eno od trikov iz prezentacij, ki prepričajo, je ta namreč, ko postavite vprašanje iz publike, kako boste roko tudi pokazali in spustili. Namreč, če me zdaj nekdo nekaj vpraša, pa začne spraševati, pa govori, še me sprašuje, jaz se roko spustim, kaj sem s tem naredil, ne? Pokazal sem tisto, da me niti ne zanima vprašanje, niti me ne zanima, kdo me sprašuje. Jaz sem pač strokovnjak, kaj misliš tukaj pamet, jaz to vse vem, vse točno enkrat jim govoril, pa kaj se to sprašuješ, tako naprej. Neumno, ne? Se pravi, dokler govornik, tisti, ki vas nekaj sprašuje, govori, ne spustite roke. S tem pokažete pozornost, s tem pokažete, da vas zanima torej to vprašanje njegovo, da vas zanima on kot sogovornik, kot zanimivo vprašanje, vse za publiko, in je to. Se pravi, začnemo. Ja, povejte vi. In človek me nekaj vprašal, to me bi rad vprašal, ker me zanima to in to in to in to. Aha, ja, veste, to se zdaj takole. In dejansko počasi spustite roko, odgovorite in tako dalje. In to bo predvsej boljši učinek imel, kot pa, če bi roke ne spustili, ne. In še ena stvar, ne, ko odgovarjate torej tistemu, ki vas sprašuje, največ njega gledate v oči. Se pravi, gledate njega v oči, potem preletite malo okrog druge, ne, ampak dejansko več kot 50% časa odgovora morate gledati tistega, ki vas vpraša. Zakaj? Ker on pooseblja vse drugo publiko vaše, vse druge, ki so tukaj prisotni na vaši prezentaciji, pooseblja točno tak, ki vas sprašuje. In če se njemu konkretno posvetite, bodo tudi drugi zadovoljni, ne. Med samo prezentacijo pa jasno imate kontakt z očmi z vsakim v tej dvorani, ne. Tudi o tem bomo še govorili kaj takšnega. Tako da, pazite torej, ne, roko ne spustite, dokler vas nekaj sprašuje, potem pa počasi začnete odgovarjati in spustite roko, pa bo veliko boljši učinek, kot je bil do sedaj. Hvala, Sergej tukaj in dobre prezentacije vam želim.